La cardelia. No, veš, tako je dol, ne moramo iti več, kaj je voda, gremo nazaj. Škoda, ne? Škoda je, če ne bi bilo tistega hljoda, bi šel čez. Polje, magari bi dali kaj, na kakšen način, ne. Na tisti hljod je prav blokiral vse skupaj. Aleš, posveti malo z lučjo proti njen. Ja, tako je. Tako da jih vidimo, ko grejo ven, ne. Ja. Ne naredijo nič. Basta, da ne greš dol. Ja, ja. Samo kafeljate danes zjutro? Le ne. Le ne? Le, par mene. Ja, je res. Ma, super je. Ne, je lepo, lepo. To, Antonija. Tle zdolje pod listjem je voda. Stopite na kamne. Stopite na kamne. Kumačka. Ti si rekel kumačka. Kumačka. No, tako. Tako, perfekto. Mi se poslušamo. Je. Po krajih, kjer ni prav voda globoka, ne? Se držiš, da se nas drsneš, ne? Ne, dej. Ma ne, dej. Kašen plezalec si? A tukaj se daj nalašljeno kamna v najprej kraj. Ja, jaz ga, kašen je šel, viš šel čez brez, ne? Si pršel, ne? Pa te leže. Редко чего мешает такое.
Tle tudi voda, če se skrakam čez. Ne skrakneš čez drevo. Ne, mora biti še več voda, ki vidiš, da je mokro pri strane. Je, tle, kadar pride voda ta prava, je dohor do vrha. Ja, hočem reči mi tudi pred kratkim. Je, ja. Vidiš, kako je vse mokro tukaj pri kraju. Tu je ta hlod, je vse mokroša. Včasih dobiš hlode prav za gozdene, gor na vrhu. Viš, ki so drevesa gor za gozdene v... Jak je, kot se niža voda, potem se zaustavijo. Ostanje gor, tle, kadar dere, dere. Prav ljudje, tle, prav na polne, do kraja, ne? Kaj lepo dnevi čut. Kaj govoriš, prav se slišiš, kaj te? Ja. Je li ne Aleški, je dobil Aleški, se dobil ti ta veš? Ma tašna se jih dobi, ma. Tiste tako na dva pelarja lijepe. V ljudi fičile. Žepki. Žepki. Vidite, da je lepo barijera. A, ja, tako imam. Aha. Bi tudi moj vače, kaj delo v grani motovi. Motove tebe so bile druge, trliže, human chef, njegove. Prosim, da pomem se vzeljala v škodnje. Ja, ja. Prav žal, da ne biš nevrkala. Je. Imali več pitoreška, ne? Se spomnim, si pina pršla gor, kaj si končala šolja takrat? Ja, ne, takrat smo imeli dosta teh izseljencev iz Jugoslavije, ne, zaradi vojne in to. Takrat je bilo tisto največ. Ja, se spomnim bila na punčka, za novo leto, ker so streljali iz petardi, se skrila spodaj pod mizo. Kaj se je? Se skrila pod mizo. Ja, na ome, ne, ko ostanejo. Zdaj se moraš malo kočet, veš? Ja. To je italijansko omrežje, kot to ona je. Ja, ja, ja. Ja, ja, ki je tukaj verjetno, ne, moti je. Ja, tle prima je, moti je. Ja, sta pa tako močno vita omrežja. Ja, ma tudi, jaz primam slovenskega čista doma. Ja, si tudi jaz sem pol. Sem študiral, ker stane manj, sem rekel, skoraj sem nadjeno kartico slovensko. Meni se splača z Italije, pa se splašaš že so slovensko kartico. Ja. Ja, z italijansko ima stane 15 centov, slovensko 13. Da, lešta iz Italije v italijansko ima več. Ja, že mislil, da sem mi zelo izdobil. Poklo, kako je bil Jan, ne? Ja.
Se drevo ne rabi nič. Rabi, rabi. Rabi. Drugeče rabi. Je psihologiko. Ja, pol je rekel lahko, da je že 2012 leto, ne?